Celo
dva mesta sam potoval z avtobusi firm Greyhound v celotno Ameriko. Tako da se pogovarjam z nekim večanom, res razumete, I made more states than you, probably, you know. In res, takrat sem po 40 držav potoval. Ampak seveda, ker nisem imel denarja, sem se to tako zračunal, da sem recimo 8 ur preživel v glavnem po noči na to avtobusu, da sem prihranil za hotele, recimo, ne vem, od Cleveland do Chicago, približno 7 ur, polnoči bi se usedel na avtobus, potem prišel do jutra v Chicago, cel dan od po mesto, ampak sem ti znal, da bi si spodobno lahko kaj dosti kup kakšne karte, da bi šel v muzeje, ampak sem v glavnem hodil po knjigarnah in bral podjetniške knjige in to sočasno čas nekako kupuje. To sem bilo v dnevi, ampak noci sem spet vodil. V Ameriki pri nas nekrat nismo še govorili o podjetništvo, nismo imeli predstave, kaj to podjetništvo so je. Ben si ni predstavljal, recimo, da lahko ti zavem za 1000 dolarjev ustanoviš firmo in češ poslovati. Ker po nas je samo tiste velike tovarne. Ko sem prišel iz Amerike, da se jaz bom ustanovil podjetje. Veste, tako kot to je že vse pri nas, ampak takrat bilo. Skupo se je tak manual podjetniški, kako se inkorporira, to rekel Američane. Ne? Tako si postavljal, da se bo te slej, hej, lahko zgodilo tudi pri nas v gospodarjanju Jugoslavi. Ne? No in to so ne tako, bom rekel, prve impresije iz te podjetniki. Zdaj, na začetku se nekaj vlagati in potem enkrat priti ta rast in razvoj. Kaj bila ključna točka, preumna točka vlagati? Kaj je tu izpočaj Rika, kaj ste potem razvili to, ki je danes? Moje oče, prvo je zelo pomembno je to, veste, v glavnem v tisti čas vse Slovenije bila že trdno, dostar usmerjena v primeravi z ostalimi socialističnimi državami in republikami, ne. Ampak vseeno večina direktorjev je šla v tisti čas socializma, je šla iskati rezultate ali je šla si po pomoč v glavnem na partijski komitej ali po na občino vprašati, kako njihovo podjetje stoji. Moče, moram reči, da bi bil takrat držo usmerjen. Nikoli sem smel tega čutka, da boti nek politik je nekaj zrihto ali pa z nekaj političnimi zvezami. On je začel v disciplini v mehnem okolju in naredil tako kariero. Riko je bil v 80-ih letih največji izvoznik jugoslovanskih strojev na trgu Sovjetske zveze. Takrat je pomen Jugoslavija zelo pomembno strojno industrijo. Recimo v Zagrebu je bila prvomajska, ki dela fantastične borbeke, da rečem po domače. V Bosni je bil tovarjiva tovarna ježnjega, ki je delala preše, stiskalnice. Recimo, Slovenija imela železano ravne, metalno, lito, strojno plastiko, vsa zadnja je bil, recimo, Srbija je dosmela, jubilo, riba, s katerim še vedno delamo. In tako naprej, in vse te tovarne v 80-ih letih je povezoval v Sovjetski zvezi Riko. Ker pa je takrat Gorbačov prišel z idejo, da mora modernizirati industrijo Sovjetske zveze, Zahod ni mogel dobiti modernih strojev, ker je Sovjetska zveza dojela v Afganistan bila na črni listi, je Jugoslavija po balkansko parsi, katero tehnologijo lahko omogočila. No, in to je bila fantastična rast podjetja, to so bili zelo dobri posli. Sam seveda z razpadom Sovjetske zveze, z razpadom Jugoslavije so se pa tudi isti posli znišli. In leta 1991 je v bistvu vsa ta industrija propadla. Sam sem pa tako v teh letih od 88 do 91 leta se že spoznal v Rusiji, da sem videl, ok, kar sem nekje osvojil to znanje, mislim, da lahko zdaj nadaljujem sam kot podjetnik. Namot propadil si, te krize vse, sem jaz izkoristil v sebi prid. In za vas je koga, to zdaj srečen, ko govorimo, ki je za priložnost, ne, kriza je priložnost predvsem za tistega,